Mnogi krkaši so že sicer zavzeti športniki. Predvsej sem od Mivke že umazan, ker igram odbojko na Mivki za sektor. Sicer mi je žal, ker nisem se mogel udeležiti kolesarskega potepa po Beli krajini. Sicer pa se tudi predvsej drugih športov udeležujem. Danes si preizkušam v mnogoboju, v odbojki in pa v pikadu. V bistvu zabavno je, ker je samo organiziran športni dogodek, veliko se dogaja. Družimo se med sabo, spoznamo. Krkaši, ki jih navdihuje športna dejavnost, se združujejo v Trim klubu Krka. Zanimanja je vse več, pravi predsednik. Tisti zagrizani športniki, tisti rekreativci, ki jim to nekaj pomeni, so vedno tukaj. To pomeni, da je danes tukaj cirka 250 športnikov. Mi se v okviru Trim kluba lahko rekreiramo 7 dni v tednu, vsak dan. In v okviru kluba se rekreira skoraj 3000 krkašev. Tako da lahko rečemo, da imamo res različne ugodnosti, praktično brezplačno rekreacijo, kdor želi. Vnovič so izbrali najboljše športnike, poskrbeli pa so tudi za Krkin podmladek.